Ti, ki v našem laboratoriju za upravljanje televizorjev uporabljajo telefone, igrajo pa se na novi ročni konzoli PlayStation Vita. Starejši med nami pa raje prisegajo na stare, dobre analogne igrače, Made in China. Recimo se to ukrade in se to izkoristi še druge, zato da dobijo recimo dostop še do drugih podatkov, ki so vezani na te prve. Ne? Živjo. O, bravo. Bravo, si že nazaj? Ja, vidiš, sem lepo povedal, ne? Aj, super si bil, brez treme, takovno. Ja. Kaj pa ti kaj s nekimi telefoni vidim, šariš? Ja, veš kaj imam, daljince imam gor, to so v bistvu aplikacije, telefoni, ki so povezane brezžično v mrežje in nadomeščajo klasične daljince, čisto preprosto dela z njimi vse. Ja, sem to za me ne bi palil, ne, jaz pač, še si igram igrce med tem, ki gledam TV, ne, na telefonu. In pač, če igram igrce na telefonu, moram imeti še hkrati daljince. Ja, če pa igrce igraš, moš imeti pa tole zadeva. To pa je najnovejša ročna konzola Sonyjeva, PlayStation Vita, dejansko stvar je močna. Trenutna generacija namiznih konzol, vidiš to. Zgleda kar divje. Veš kaj je? Super je, za igrati je super, imaš to klasično gobice, polno nekih tipal, na dotik občutljiv prednji zaslon, zadnja hrbtna stran, kamera, GPS, na ja, gib. Ampak čak, jaz imam na telefonu, jaz imam igrce za en euro, ne, ali pa 2 evra, ali pa co za 100, ne, jih imam, ne vem, 100 000 jih je, ne. Tole pa vidim, da imaš neke resne zadeve, ne, to je, koliko to stane. Dobre, en euro, tu si me malo dobil, ne, to je 40-50 evrov, ne, sam, lej, se ni sam za igrata, ne, to je tudi za, ima GPS lahko za vodenje po neznanih poteh, ne, pa ima v bistvu internet, ima brskalnik, vse tudi, recimo, ti telefoni res uporabljaš veliko za igranje, ampak drugi ljudje pa verjetno za kaj drugega tudi, ne? A ja, vidiš. Ja, najbolj res, ne? V bistvu, brez telefona se sploh ne predstavljam življenja. Z njim lahko kličem, pošiljem sporočila, ne vem, slikam, igram igrce, vse živo. Pametni telefon v zadnjem času pravzaprav nadomešča vse moje funkcije, od spomina, razmišljanja, računanja, tako da ni skoraj da dimenzije mojega življenja, od zabave do vsega ostalega, ne, ki ga ne bi nadomeščal pametni telefon. Ja, tako kot vsak, ne, da dobim malo pozornosti. Telefoniranje, SMS-i, koledarček, igrce, zapiski. Pametni telefon uporabljam za zabijanje žebljev, zato ker so po uporabi pametnega telefona žeblji še vedno uporabni, pametni telefon pa ni uporaben niti od samega začetka. Ne. Za pogovore pa za SMS-e. Ja, samo za SMS-e pa za slikanje, bolj pa klicanje. Drugega ne, GPS ne uporabljam. Ne rabim. Ne sam za SMS pa za klice več ali manj. Neč tazga ne uporabljam. Mainly to talk with people and also to send SMS. And fortunately I have a smartphone, so I use a little bit for the internet. Za fotografiranje pa za pošiljanje sporočil. Pa koledar imam za kakšne pomembne dogodke. Recimo za avtobuse kdaj ti pride kaj tazga. Tako kdaj ja. Ja, v glavnem za GPS ali pa brskanje po internetu predvsem. Ja. Sploh, če se preklopiš na Wi-Fi, to je že lahko danes povsod, pa sploh ne rajim računalnika po eni strani. Ne. Zakaj uporabljam telefon? Največ ga uporabljam za pogovore, za gledanje mailov, za pisanje SMS-ev, za vreme, za vreme v gorah, za ok, za kakšno igrco. Ne. Včasih, zelo redko, ne na službene stroške. Sem še kar reden uporabnik. Ja, no, telefoniram, da je, maj pustiš pri miru, no? Čaki. Ne, skratka, ja, ljudje res očitno upravljajo telefone za marsikaj, ampak meni se zdijo tile telefoni zaslone na dotik res ful lovri za igrce igrati. To so res odlične igrače, ne. Kaj pa je to? No, vi otroci digitalne dobe, vi sploh ne veste, kaj so prave igre. Tole je Air Swimmers in ga tako kot vse prave naprave in igre delajo na Kitajskem in je edina zdaj trenutno prava 3D realno časovna in realno prostorska letalska simulacija. Zgleda ful dobro, ne? Pa to stvar lahko na sprehod peleš, ne? Tako je, in ravno zdaj ga moram pelati, ker je moj piko čisto popolnoma žejen, tako da greva. Greš ti z nami? Ja, pejmo na sprehod, ne? Pa nekaj, če veš, da je...
Vse to in še veliko več si lahko preberete v novi številki Monitorja.